Lep pozdrav. Danes, ko vsi uporabljamo mobilne telefone, včasih tudi po nepotrebnem prekomerno, predvsem je težava, ker že otroci v zgodnji mladosti uporabljajo redno telefone, se moramo zavedati, da prekomerna uporaba mobilnih telefonov zelo negativno vpliva na naše počutje in zdravje. Gre za to, da kadar smo uporabniki telefona več 10 minut ali nekateri več ur na dan, to pusti škodljive posledice tudi na naše možganske strukture. Gre za vznemirjanje in spremembe. Gre za to, da se pod tem vplivom delovanja teh valov, ki omogočajo komunikacijo, spreminja struktura vode v našem telesu in se vznemirjajo določene beljakovinske strukture. Pri tem moramo povedati, da je bila zaščita NORAD nagrajena leta 2001 v Ameriki kot zelo pomemben izum. Takrat pravzaprav je bilo tudi dokazano, da lahko uporaba zaščite pri telefonu do 75% zmanjša negativne posledice, kar se vidi tudi na tako imenovanem testu genotoksičnosti. Tam lahko vidimo, da do 75% zmanjšamo negativne učinke prekomerne uporabe telefona. Gre za rezultat slovenskega razvoja, gre za rezultat, ki je bil dosežen v 40 letih razvoja in zagotovo gre za zelo razumno zaščito. Gre za to, da vsi, ki uporabljamo mobilne telefone, se moramo zavedati, da prekomerna uporaba škodi našemu zdravju in našemu počutju. Zato je uporaba zaščite NORAD zelo pametna odločitev in mala investicija za celo življenje.